Kaj sem povedal? Eno mi date za vprašanje ali vsak mi je eno? Vsak mi je eno. Po moja pa vrst. Ne bi bilo ena. Ti bi bilo ena. Akcija ena. Ekvare, ja. Ja, prosim. 3, 4, ko? Jan, ti si naredil veštijo skišta od krompirja. Zapravo denarja. Marko. Mislim, da bi je. Ti, ne? Sem izdela, da sem ti, ja. Mršnik, to je najbolj odbito dejanje do zdaj. A je, puno jih je bilo. Enga se spijete. Ha, pičku, maš se možemo spomeniti. Na kjero temo, pa tudi ne vem, pizdar, ja. Te v zadnjem tednu. Najbolj odbito. A ja, ne bo reči, da sem, ko sem zapalil kuhnjo. Pa ne vkrat, kadar sem zdel, naj bilo hodil. Kdo ti je to postavil? Tjaša. Kristjan. A je. Kristjan, najboljši koncert od Slončetu po vzduši. Vzduši. No, se omejiš na vse Slončete, ali pa sam na zdaj poželi. Fika, vreti. Ja se lep reče fika, je. Figa 2.23. Da, da. Sem Petrik. Sem Petrik. Kdo je to postavil? Nec Švica. Mrtvo Nec. Mrtvo. Jan. Ne eno, ne drugo. Martič. Kot bivši basist benda, kaj misliš, igraš ti boljše bas ali jam kitaro? Trick question. Karkoli odgovoriš, boš zajebil. Jaz mislim, da če se bo jam potrudil, bo to dom lahko kitaro enkrat. Hvala. Da, v drugi čin. Nagradno vprašanje, kdo ti je postavil. Johnny? Kako ste verili? Veš šta? Spet jaz. Najljubše gorivo med nastopom. Je mešt. A, kdo je bil? Kristjan, to. Luka. Četri. Sem manjkalo za Mašku. Luka, najljubša pesem. A, ter nima. Pa moja Kristjan. Ja. Tjaša, se rajši učiš po notah ali po posluhi? Prosto pa me jo zbistar to po posluhi. Zdaj, ko pridem skozi občino, pa note. Kdo te vprašal? Nekaj Kristjan. Ne. Dobro, Luka, lahko. Ne v meri, v glavu. Veste, da ne je tako puno. Ne, to ne. Ja, ma je prav mislim. Ja, ne. Najboljši položaj pa seksi.